To rezávamo pa sliky dodali blur, sicer skedal alebo tak. Vidíš razliko. S tem mogoče naredimo efekt globinske ostrine, ki dejansko je nismo imeli, ko smo slikali, ampak se da v Photoshopu koliko toliko realno ustvariti. A če bi se človek potrudil, bi se lahko res ustvarilo full dobro, ampak za ta tutorial bo več kot dovolj. Torej, za nadaljevanje, torej začeli smo seveda tukaj, prišli smo do sem. Že kar je razlika. Zdaj pa, da nadaljuje, moramo vse te layere moramo združiti v enega. Zdaj lahko bi naredili vse označiš in pa merge layers, ne? Ampak s tem bi pol izgubili. Bi bilo vse v enem, ne? Tega nočemo, ne? Zdaj tega, ker če karkoli hočeš za nazaj pogledati, kako si kaj naredil, ali pa hočeš kaj naknadno popraviti, zdaj več ne moreš, ne? Zato ne bomo delali tako, torej bomo naredili na drugačen način. Izbereš najviše ležeči layer, vse imaš prižgane, tiste, ki jih želiš združiti, in pa stisneš kombinacijo tipk na tipkovnici Ctrl, Alt, Shift pa E. Torej Ctrl, Alt, Shift in tipka E. S tem dobiš novi layer, v katerem so združeni vsi do sedaj narejeni. In sedaj ta novi layer dupliciraš, ker hočeš narediti dva layera, očitno, ne? Torej, greš gor, pod, filter, blur, gaussian blur, gaussian, whatever, gaussian blur, v glavnem. Odpresti no okence. Zdaj je pač odvisno, kako veliko sliko imaš, ne? Zdaj, večja ko je slika, torej, če imaš na primer 3000x2000 pikslov, bo potrebno tu okoli 20 radiusa, ne? Če pa imaš full mičkeno sliko, ne vem, 400x300, pa bo že to dovolj, ne? Zakaj? Ugotovi sam, pač jasno. Ko ti je dovolj, stisneš OK. In vidiš razliko. Zdaj pa finta je v tem, da mi hočemo ta del, sredinski, imeti oster, telega stranskega pa hočemo imeti bluranega. To ustvariš tak, da v bistvu klikneš na zgornjem layerju, na tole ikonco, kjer piše Add layer mask, mask. Ok, stisneš, dobiš novi kvirček, ki v bistvu predstavlja masko, s katero boš skril ta del blura po sredini. In to boš dosegel tak, da boš šel tukaj na tole orodje, Gradient tool, če slučajno se ne vidi, se skriva pod Paint Bucket tool, torej izbereš Gradient tool. No. Skoraj si odpre novo okno, verjetno je nekaj takega. Ne? Zdaj ti hočeš imeti drugačno. Ne? In stisneš gor na tale gradient, ne na puščico, na gradient stisneš. Odpre se ti novo okno, gradient editor. In tu imaš tele, ki nakazujejo belo polje in črno polje. Zdaj vse, kar je črnega na maski, je nevidnega. Torej, prepušča tisto, kar je od spodaj. Vse, kar je belo, ostaja tako, kot je. In mi hočemo torej po sredini vidjeti, kaj je od spodaj. Ne? Torej tisto, kar je po sredini, mora biti ostro, ob strani mora biti blurano. Torej na sredino potegneš tale črni kurzor, z miško se postaviš sem, na čist desni konec, stisneš, da se ti pojavi nova tale prčkarija. Seveda nočeš imeti črno, ampak hočeš imeti belo. Zato stisneš tule gor, se ti odpre novo okno, select color, greš levo od zgoraj, da se ti napiše belo oziroma FFFF in stisneš OK. In stisneš OK. In zdaj imaš novi gradient. In zdaj moraš imeti izbrano, tu moraš, opala, tu moraš imeti izbrano tole okenc, torej ne sme biti tukaj, tole more biti izbrano. Ker na maski hočeš farbati. Stisneš z miško na levem koncu slike, držiš Shift na tipkovnici,
in z miško potegneš na desno stran slike. Vse skupaj spustiš in voilà. Torej, v sami maski zdaj imaš točno, vidiš, polje po sredini je črno, torej se vidi tisto, kar je od spodaj, pod lerom. Je jasno, ne? Čisto kaj pa je belo, je pa blurano. Zdaj pri fotografijah je fajn, da so oči vedno čist jasne, ne? Zato bomo na tem, ko imamo masko izbrano, boš izbral brš, torej ga boš izbral kar hardness na nulo, tole bomo kar veliko, 50-85 in mora biti pa nastavljeno črno. Črno. Za črno, črno hočemo imeti, črno. Stiskaš, dokler nimaš čisto jasne slike. Nos, usta. Zdaj pa zaradi tega, ker pač to je vseeno, 3D slika bi naj bila, ne, naj bi bila, ja, človek je vseeno 3D bitje, ne, in če hočeš imeti nekako tu ustrino, je glava, zadnji del glave bi že mogel biti malo bluran, ne, pa tu vrat bi že tudi mogel biti malo bluran, to dosežeš tak, da priješ s čopičem, izbereš belo barvo, izbereš tukaj, 50, enih, 13, ne. Ker hočeš vseeno, da je še nekaj ustrine je, ampak nočeš še pa imeti čist take, da bi čist zakrila, ne. In pol enostavno, z belim čopičem, po maski seveda, nežno pobarvaš in dobiš efekt. To je bilo prej, to je sedaj. To je za ta tutorial vse. Hvala lepa.